Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni v Paradi plesa, oddaji, katere moto je. Dan s plesom je odličen dan, s tem se zagotovo strinjata moja dva prva gosta. Nejco Sovnikar in Samo Polutak Kos, živjo. Živjo. Get together, dan s plesom je odličen dan, se strinjamo, a ne? Ja. Nejc, kakšen event, kakšen dogodek v začetku junija pripravljate? Pripravljamo en tak trodnevni lep festival, ki zajema vse sfere street plesov, od koreografije do freestylerjev. Družili se bomo, izobraževali, plesne delavnice imeli, pripeljamo sem goste iz celega sveta. Imeli bomo svetovno prvenstvo v breakdance noter. Lepo lokacijo imamo na Kongresnem trgu, lepo na Sončku. In to je en tak nov lep event, ki upamo, da bo dvignul naš plesni community na en nov nivo. No. Samo je bila to tvoja nekako ideja in inicijativa oziroma želja, ki si jo želel realizirati že skozi nekaj let, ko kar te poslušam in spremljam. V bistvu ta želja ali pa ta ideja se je rodila v Cannesu na eventu Break the Floor, francoskem eventu. Ko sem zagledal Lorenzota, b-boja iz Nizozemske, in sem rekel v bistvu tako sam pri sebi, čak, tamal je top plesalc, bil je v finalu, sem rekel, in mi uradno nimamo nobenih tekmovanj do 18 let. In pa sem se s kolegom iz Pariza zmenil, da bomo mi to zorganizirali, nakar, ko smo to začeli nekako realizirati, sem videl zgodbo tudi povezano z Nejcem, pa absolutno s Simonom Rožnikom iz Ekstrema. In ta ideja se pač zdaj razvija. Jaz vidim, da bo to pokan. Pri vas vedno pokan. Se mi zdi, da ste ena taka community, ki dejansko držite skupaj in želite, da se ta street ples izvira iz njega samo pozitiva. No? Prav dojima. Ja, tako se trudimo. No? Ja. Sprav, ples je že sam po sebi ena taka pozitiva. Sam pač že nekaj časa učim, sem vključen tukaj v tem svetu notri, vidim samo mladino, se spreminja na boljš in zato želimo to še naprej deliti. Se pravi, ne, da se sam dogodki razvijajo, ampak da, ko smo rekli, da ta dogodek pomaga komunitiju, mladim, starejšim in da ne samo, da bo več plesavcev, ampak da je svet malo lepši. Ne? Nekako boste pripeljali, kolikor se le da v teh časih, svet v Ljubljano. Ne? Kar nekaj plesavcev iz različnih kontinentov ne bi prišlo. Bo to vse skupaj zelo uspelo ali o tem sploh ne razmišljate, da ne bi? Jaz tukaj bom rekel tako, ali? Jaz sploh ne dvomim, da to ne bo uspelo, zato ker imamo z Nejcem izbrane res ljudi, ki pripeljajo lahko tudi hude tekmovalce v Slovenijo. Jaz sem zelo vesel v tem kontekstu, da smo naredili kvalifajerje, po svetu še zmeraj potekajo do zadnjega vikenda v maju. Jaz mislim, da ta dogodek se bo sigurno zapisal v top 10 dogodkov na svetu v letošnjem letu. Koliko ljudi pa pričakujete? Recimo aktivnih plesalcev pa nas, ki bomo aktivno ploskali in poplesavali zraven? Samo plesalcev, ki ide na delavnice, ki ide iz tujine, pričakujemo tam med 800. Da, kar se tiče ostalih obiskovalcev, ko bi prišli gledati, ali so to družine, starši, prijatelji, kogarkoli zanima ta kultura, glasba, je pa tam prosto stopa. Ne? Tako da tako pride pogledati. Jaz mislim, da marsikjer, ko se bo tisti dan sprehodil čez Ljubljano, bo slišal muziko, in to dogajanje tam se bo ustavil na Kongresnem trgu. Ste uvod v festival Junij v Ljubljani, a ne? Res, je, tako je. Dogaja. Je inspiracija oziroma ne moramo mimo breakinga in olimpijskih iger. Je vseeno malo premišljujete tudi o tem, da s tem dogodkom nekako promovirate tudi ta veliki dogodek, ki bo leta 24 v Parizu. Mi naslednje leto lahko povem, organiziramo evropsko, letos je pa svetovno, drugo leto bo evropsko prvenstvo, profesionalcev do 18 let, svetovno bo pa v Parizu do 18 let. Z tega pač več detajlov ne moram tukaj razkriti. Drugo pa je, ja, break ali pa breaking je del olimpijske družine in jaz mislim, da je pametno, da je ena tako majhna država sred te naše lepe Evrope organizira eno tako tekmovanje,
predvsem me pa fascinira to, da bomo imeli res tako 10 do 20 plesalcev na tem eventu, ker sem pripričan, da bomo 3 do 4 sigurno videli na teh olimpijskih igrah. In seveda moje obvezno podvprašanje, bo to tudi slovenski plesalec ali plesalka? Aha. Želje so velike, realnost je, da ne. Uh-huh. Leta 2024, ampak nič ni mogoče. Jaz še zmeram verjamem v Tilna Grašiča, B-boy Tejsik, da je eden največjih talentov v Sloveniji. Trdo dela za svoj cilj, to moram tudi povedati. In ja, srečen sem, da smo sprejeli še 2 Ukrajinca v Ljubljano, uh-huh. trenirata pri meni. In moram reči, da sprememba treningov iz prejšnjih treningov se je dvigala tako, bom rekel, za 1000%. Uh-huh. Ker mi je ful zanimiv, kaj imajo ukrajinski plesalci, kakšne informacije oni dobijo. Če ne zmagaš, druga šansa ne obstaja. Z tega pa imamo, nič nam rekel. Boste videli. recimo, figurativno, Tilen, kaj mora opraviti? Neke kvalifikacije ali iti skozi? Sito? Tilen ima priložnost, je pa dejstvo, da se mora odeleževati ful velik tekmovanj. Zaradi prepoznavnosti ali česa? Prvo zaradi prepoznavnosti, pa drugo tudi, da ljudje vidijo njegovo kvaliteto, ker realno gledamo, Tilnovo znanje je toliko do tistega plesalca, katerega bi lahko gledali po olimpijskih igrah. Zelo malo manjka, pač se mu mora vse skup sestaviti. Če zmeram je mlad, star je 19, mislim, da bo 20 letos, tako da ima zdaj še 2 leti časa, da to spil, natrenira in lej, jaz pač kot njegov eden od trenerjev, verjamemo njega že odkar je pri meni, to je pa že 11 ali 12 let. Uh-huh. Najc, tudi ti spodbujaš svoje varovance, da se bodo poskušali približati olimpijskim igram ali pač ne? Ja, zaenkrat hip-hopa pa stand-up plesov še ni na olimpijskih igrah, ampak ves čas delamo na razvoju, se udeležujemo raznih dogodkov, tako da bom rekel, da naš tempo je na tem, tiskamo seveda željo, ne? Da delamo kar za neke olimpijske igre, ne? Ampak ni tega cilja zarisanja. Ampak ima pa vsak individuum, en ima željo na tistem battle zmagati, en ima željo na ta način od tega živeti in delamo trdo. Ne? Uh-huh. Zanimive so tudi tvoje plešoče ženske. Kar naenkrat je ena taka dobra ženska generacija prišla ven, ne? Čemu ja, to pripisuješ? Ja, res. Sem prav presenečen tako na to zagnanost in fokus, ki je bolj močen trenutno na tej ženski strani. Ne? Pravijo nežnejši strani, ampak ne bi tako glih rekel, no? Pregrize. Samo kažno pa je na breaking sceni ženska nežna stran. Ne, tukaj bomo rekli kar tako, ne? Imamo zdaj trenutno ene Japonke, ki res rulajo ali pa, bom rekel, Ami, potem imaš par tudi Rusin, sicer zdaj pač zaradi te situacije mi je to pripoveda. Ženski del, to, kar jaz gledam na teh tekmovanjih, je tako hardcore in v bistvu mi da odgovor, da si break zasluži biti na olimpijskih igrah. O fantih pa sploh ni komentarja, ker tam je pa recimo pogledaš prvih 10 zdaj na svetu, tudi toliko različnih stilov, toliko enih zahtevnih elementov noter, neke originalnosti, dinamike, pohanj enih variacij, ki meni včasih sploh niso logične. In res, mislim, jaz ko mi čakam ta Paris, v bistvu. Uh-huh, uh-huh. Katera država pa je recimo po najbolj močna po kakovosti teh plesalcev? Francija? Trenutno Japonska prednači. Uh-huh. Sicer svetovni prvak je B-boy Viktor iz Amerike. Njemu bo zelo težko kdo vzel ta naslov še kakšen let, 2 najmanj. Ker je res high level plesalec, pa imamo Logistics iz Amerike, ki je tudi zmagala Red Bull, BC One.
pa te Japonke, nikoli ne veš, ne, ne smemo pa izklopati, to pa jaz vedno pravim, Južne Amerike. Aha. Tam imaš pa Venezuela, Brazilija, Argentina, Peru. Te štiri države ful delajo na breku. Zadnja informacija, sam je São Paulo, 8 milijonov breka. Ne, zakaj torej obiskati vaš festival, Get Together, dogodek, ker? Zato, ki smo imeli fajn. Ne, tako je. Tam bodo plesne delavnice z gosti iz celega sveta, se pravi, to je prvi korak, kdor se hoče izobraževati. Kdor tekmuje ali pa se želi začeti udeleževati plesnih tekmovanj, ali so to koreografska, ali so to freestyle battle, a ne, je to en tak spot v Sloveniji in za Balkan in za Evropo, ki je res en visok standard, a ne, tako da iz tega nivoja vlagamo, da se udeležijo, a ne, in tako, kot sem rekel, kdor se hoče imeti fajn, spoznati našo kulturo v eni taki pravi, lepi luči, a ne, druženje bodo tudi večerni džemi, a ne, prav za kogarkoli zanima, je na kakšen koli način vključen v tej kulturi, je to the place za njega. To bi. Ni starostnih omejitev, a ne? Ne, jaz mislim, da ne. Glede na line-up, ne, imamo Storma. Ja, Godfather, evropski ja, Godfather, super. Breaka. Končno. Imamo Why Nota, ex-Rocksteady crew. Okay. Imamo Mamsona. Mamson pride, Kefton iz pride. Kefton. Pol imamo, ne vem, Šakal, Jazz, Enano iz Venezuele, Kaku iz Japonske. Avstralci prihajajo, to lahko tudi že napovem. In jaz mislim, da tisto, ki bo zamudil ta dogodek, upam, da nas ste politično usmerjeni, plesna scena. Upam, vabljeni da so vsi, vsi ste vabljeni. In spomnite se mojega intervjuja pred Barbari pred 3 leti. Jaz sem se vrnil za tega, da nas povežem. Trenutno smo na dobri poti. Ne bom jaz zaključka naredila. Rekla sta, da boste vidva naredila napoved, pa vama nisem dovolila, tako da zdaj naredite odpoved. Kaj moramo povedati? Ja, poslovta se od naših gledalcev. Ti povej. Najlepša hvala, Barbara Denat, za povabilo v Parado plesa. Še kar edino plesno oddajo na televizijskih kanalih. Moje ime je Nejc, je Samo. Jaz sem Samo, v našem imenu vabljeni na Get Together od 3. do 5. junija na Kongresni trg. Čist vsi, pa še ena stvar. Ne bo sam ples. Skatepark. Parkour. Grafiti. DJ. Open Delavance. Na Zvezda parku in Kongresni trg. Pa dobro hrane. Se vidim. To sta bila, hvala vama, no, zares za tale izčrpen napovednik in kaj vse se bo dogajalo in ob letu vsore, ne, da postane to tradicionalen dogodek. Hvala. Hvala. Hvala za povabilo. In plešemo dalje v ritmu, ki ga bo narekoval trio MTP. Živijo Matevž Česen, živijo Petra Robar, živijo Tijan Čehlič. Živijo, živijo. Če rečem ob letu vsorej dobrodošli, bo v redu. Bo v redu, bo v redu. Tako je. Dobrodošli zato, ker poletje bo nekako spet v znamenju vašega intenzivnega plesnega tečaja, workshopa, delavnic, kakorkoli že. Lahko rečemo, zdaj že tradicionalno? Ja, želeli smo si oziroma napovedali smo lani, ne, da bomo naredili ponovno in da probamo obdržati to tradicionalno. Zelo dobro se je lani stvar prijela in prav smo naredili, ker je bil ogromen odziv v tisti trenutku, ko smo razpisali oziroma ponovno tako razpisali, da bomo šli ven, so se usule prijave in v v 3 minutah je bila stvar razprodana. Skoraj da razprodana, tako, ne? Ja, ja. Oziroma razprodana ta mala verzija, ja, ne, ki jo imamo, ja, taka butična verzija, ki imamo v Bolero, tako da smo se odločili, da zdaj naredimo en XXL Summer Dance Intensive. Tako da se selimo v Austria Trend Hotel. Uh-huh. Koliko plesalcev se bo tam zbralo, Petra? Računamo tam do nekje 220, tako da smo že zelo blizu te številke. Tako da ja, smo zelo veseli, da je tako odzivno. Je obvladljiva številka. Ja, mislimo, aha, da ja, imamo še pomoč od naših kolegov, tako da
da ja, se bo išlo. Tijan, če je bilo lani, ne, malo tako, nismo vedeli, da se bo dogodek odvijal, uh-huh. boste šli samo online in tako naprej. Na leto ste zelo samozavestni, ne? Ja, mislimo pa, da je zdaj se reš tale korona že umirila oziroma, da smo se vsi naučili to obvladati. Tako da kar računamo, da nam korona ne bo delala klele nekih težav. In upamo, resnično upamo sploh, ker imamo že toliko prijav in pa 12 različnih držav že zdaj, da bo ratalo vsem tem tujcem tudi pride do nas. No. Ampak bi dejala, da je to vseeno posledica vašega intenzivnega pedagoškega dela skozi celo leto. Petra, se strinjam. Se strinjaš, ja. Ne? Jaz tako šali, ko vas vidim po državnih omrežjih, ne, sploh vašega, bom rekla, vodjo Matevža, nekako se kar replicirate dejansko. Skozi ste nekje, Petra? Ja, skozi mečkan okrog, ampak smo pa kar bazirani v našem boleru. Tako da delo z našimi tekmovalci definitivno dajemo na prvo mesto. Tako da ja, tako da. Uh-huh. Matevž, ja, ta, bom rekla, ta nekako pedagoška promocija, ki jo nekako ti vodiš, ne, posoci po nekih državah sveta, plesavci potem pridejo zato, ker želijo doživeti še ta vaš plesni stil. Ja, pravzaprav je drugače, a greš sam, ne, ali smo v triju, a ne, določene stvari, zdaj smo imeli že eno prav MTP delavnico oziroma workshope v Srbiji, odhajamo v, na Češko, kjer je prav v bistvu nekaka slovenska verzija se tja priselila in je drugače, ali smo trije, ali je to samo eden, vsekakor mi potujemo, promocija je to sama po sebi, malo je nekdo tam, malo je nekdo tukaj in zelo radi pa plesavci pridejo v Slovenijo in v Bolero. A ne? Mi smo bili zelo presenečeni, tako da tudi letos pripravljamo presenečenje. A ne? Ne bo vse v Avstriji trendu ostal, tako da bomo nekako to s plesnim centrom povezali. Pravzaprav je plesni center Bolero tukaj nam v veliko pomoč in nam pomaga in gre za skupni projekt, ki ga zdaj peljemo. Ker se je stvar toliko razširila, da pravzaprav rabimo pomoč in tako, kot je Petra rekla, baza nam je. A ne? Uh-huh. In zato smo pravzaprav zelo hvaležni. Pa seveda, zakaj ne bi skoristili ta know-how, ki ga imate na v domači hiši, ne? Ja, to nas vse skoh veseli, ja. Da se potem želijo plesavci tudi pride do nas in pa pride v naš bolero in tako. Ne samo, ni jim dovolj, da mi pridemo do njih, ampak da nas želijo obiskati, to nam še toliko več pomeni. No. Uh-huh. Ja. Ampak pred vami je vedno potem tudi nek poseben izziv, biti drugačen, kajti vsi pričakujejo, da ne boste tako po kmečko, da rečem, pokazali istih točk, istih koreografij, istih povezav, ki smo jih videli v neki prejšnji editi. Tijan, kako bi to originalno? Ja, s tem se kar borimo, ker se tudi mi dajemo izziv, da hočemo biti skozi drugačni, skozi inovativni. Tako da mislim, da je dobro, da smo glih za to trije, ker se skozi opozarjamo, to smo že imeli, to je bilo že videno, to smo že naredili. Tako da se kar pušamo en drugega in se spodbujamo, da smo vsakič novi. No? Tako da glih to, mogoče, ker smo trije, je se s tem lahko lažje pomagamo. Dopolnjujete, ne? Ja, tako. Petra, kako zahteven je današnji plesalec? Današnji plesalec, ja, vsak hoče biti dober, vsak hoče dobiti najboljš, potem je pa do vsega odvisno, koliko truda vloži v delo, v treninge, predvsem pa, kot naše ime že pove, movement, tehnika in strast so tisti trije faktori, no, na katere mi prisegamo, da jih pač mora imeti vsak plesalec. Dan današnji je nekako kvantiteta plesalcev, pedagogov in koreografov, rekla sem kvantiteta. Kakšna je pa kvaliteta, Matevž? Ja, jaz sem blazni zagovornik, da probamo kvaliteto čim bolj držati. In glede na to, da imamo v Boleru ogromno plesalcev, ogromno tekmovalcev, letos kar 100 koreografij, ki jih moramo pripraviti na državno prvenstvo, mi je pomembno, da kader dela kvalitetno in da si dobro delo razdelimo oziroma se dopolnjujemo, si med sabo pomagamo. To naj ostane na prvem mestu. Uh-huh. Se pravi, državce je še vedno izziv. Petra, lani se mi zdi, da si rekla, kar tekmovač še vedno. A še vedno? Ja, letos še vedno. Letos še vedno. Okay. Kaj bo pa naslednje leto, pa se pustimo presenetati. Okay. Veš kaj, državce je pravzaprav samo ena postojanka. Tako, a ne? Ja. Potem greš ti naprej na evropsko, greš na svetovno in potem ena vrata se odpirajo. Vrata se odpirajo in potem je tukaj že MTP Summer Intensive. To se vse povezuje. Aha, ne? Aha. Tako da
Če si, si, če te pa ni, te pa ni. Ja, razumem, razumem. Še vedno v kombinaciji z partnerjem Tijanom. Seveda, ga ne bi zamenjala. Ne bi zamenjala. Ampak da je tudi kot solistka, te to ne, tudi vznemirja? Ne, ne, to ne. Ne. Kot pa duet pa... Duet male skupine formacija, to je še vedno ta tim. Čim je ta straza, da te Petra ne spusti? Da me ona ne spusti. Ja, a ja, ali obratno. Ja, obratno, okay, mislim, obratno. Da je bolj, ja. Okay, okay, no, obratno. Čeprav tudi da na mene velikrat. V redu, zakaj ne spustiš Petre? Ja, mislim, da imava eno tako super povezavo, res se čutva, hiter natrenirava stvari. Pa v bistvu lahko kar rečemo, da to več ni nek duet, ampak da je zdaj kar že trio, no, vsake, če tudi Matej znamo pri ustvarjanju in tako. Tako da tekmujemo kot trio, tudi če je v duo disciplini. Tudi če je v duo disciplini. Lansko leto je bil nekakšen vrš imič modra barva, leto ste se odločili za rumene. Ja, vemo, ne, rumena barva, barva sonca, optimizma, akcije. Kdo je dal idejo? Matevž, ti ali spet kar trio? Zelo se s temi idejami, se zelo enkrat je en, nekdo je drug, potem na koncu že vprašamo, kdo je zdaj to rekel, a ne? Ko vidimo, da je zadeva zaprežna, a ne, zalafala. Tako da vsekakor, rumeno smo že imeli malo na stand-by, se mi zdi, da že nekaj časa. Tako da ja, letošnja barva je rumena, tako kot si rekla, energična, močna, sončna in tudi takšni bodo klasi in workshopi. Pripravljamo tudi že nekaj preseneče znotraj tega in ravno te inovativnosti, ki si spraševala, tudi klase bomo popestrili malo drugače, ne samo v plesnem smislu, ali pa nekaj jim dal, tako da pripravljamo mogoče eden, dva ekstra klasa, ki bosta. Se pravi, julij, drugi vikend v juliju, se vidimo v Austria Trend Hotelu v Ljubljani, potem pa na zaslužene počitnice ali pač ne. Nekaj malega si jih bo vsak vzel, ja. Da smo med poletjem tudi kar delovni. No? Potujemo imate poletje še vedno. Ja, ne? Ja, na druge summer camp, ampak naš bo ekstra. Zagotovo, vendar je treba ne, nekje tudi malo druge inspiracije z vašega pedagoškega nivoja dobiti. Ne? Tijan, je kakšna ideja, kam? Ja, definitivno kamorkoli gremo kot učitelji, se radi udeležujemo tudi kot učenci oziroma zmeri se učimo celo življenje, tako da jaz osebno mislim, da vsi trije lahko povemo, da dobimo inspiracijo tudi od drugih učiteljev. Tako da ja, kamorkoli gremo učiti, se radi udeležujemo tudi teh delavnic, ker nas to inspirira in motivira, da smo tudi sami še boljši. Ok. Skupni seštevek državnih naslovov pa letos bo kakšen, Petra? Ne vem. Lanski je bil videli. Kakšen? Lani. Še dobro, da oni ne vedo. Ne vem, šest, sedem mojih. Kako gledaš, ne? Ja. Jaz gledam ne samo za svoje, ampak na splošno za vse. Ne? Hkrati je tukaj gleda zdaj jazz team od Bolera, ali gleda samo svoje koreografije, ali gleda samo svoje plesalce, tako da veliko nas je in res tega ne štejemo. Če imamo 100 koreografij, naj jih bo 50. Dobro, mi tako ali tako rečem, spet Bolero zmagal. Ampak ni tako preprosto, kot se morda to sliši. Zelo tako, veliko delamo ne, na tem. Zmah z roko pa in je. In marsikdo, ko pride k nam, reče, zdaj pa vemo, zakaj je zakaj je trdo delo. Matevž, Petra, Tijan, hvala, ker ste bili ponovno gosti v daje Parada plesa in naj bo poletje v rumeni barvi. Hvala tebi. To je bila Parada plesa z motom Dan s plesom je odličen dan. Plešite ponovno z nami tudi prihodnjič. Lep plesni živjo.